Jaz sem imela za vas pripravljeno malo bolj sproščujočo igrico, ampak gospod na moji levi ni bil navdušen nad mojimi idejami. A je to resnica ali izziv? Ja. Pa dejmo se jit to. Ne. Ja. Klemen. Dejmo. Hvala eno. Ajde. Petko. Je. To imam rada. Razda nota vina. Generacija. Generacija. To je to, naša generacija se to ni šla. Ja, naše. Ampak vaše pa smo spet, Klemen. Mi dva tega ne razumemo, ajde, ker sva mlajša. Ajde. Koliko imamo še točno? Nista pet tuk, minut. Mlajša spet, ajde. Ne. Kdo tukaj je najbolj seksi? Jesus Christ. Jaz sem zdaj tudi pri produkciji, veš, sam tako, da veš, sem razmislil. Dobar, tle pa res lahko rečeš, no. Ampak moram reči, Katarina, kako lahko fak zdaj igra? Zdaj lepa res lahko. Zakaj? Zato, ker ne. Sem ženska in je džentelmensko, da zdaj, ne, to je pa res. Če ima tebe na eni strani, pa meni na drugi, da meni že. Katja sedi za mizo, ampak ok, pustimo to. A jaz sem mislila samo ne, jaz pa imam dolgo mene. Ne, jaz sem mislila, a daj. Katarina, čas moj zadnji odgovor. Hvala lepa za ta odgovor. Koliko selfijev na dan, teden narediš? Pa vem, da ga narediš tudi. Ne. Koliko jih narediš, napram tega, koliko jih objaviš, to bi bilo. Upgradam na njegovo. Ok, super. Naredim jih definitivno več, koliko jih objavim. To vemo, število. Kako vemo? Ker to vsi delamo. Aha, ok. Število, odvisno od tedna. Če sem blazno zasedena, nimam časa se nekaj fotkati. Tako, ga pa včasih naredim, da pogledam, kako sem si naredila make-up. Čisto na mesto gledala. Aha. Veš, kaj mislim? Vem, sliš se mi kaj izgovor. Ne. Čak. Ne, prav bi šla pogledala. Ne, ni jih toliko. Zadnje čase ne toliko. Res ne. No, jaz še enkrat nisem videl, da bi ti delala selfie. Nisem je videl. Ne, res ne. Ok. Zdaj bomo pa mi tebe eno zbrala, ne? Sam jaz nimam nad s tem. Ne, ona ni pela. Ne, v redu. Kaj je se zdaj na drugo? Tole premisel, če ti všeč. Ja, zberemo. Leta kdo je bil slovenski zvezdnik ca, v katerega to, si to bil sem zaljubljen, vprašanje, bila zaljubljena kot otrok, ja, okay, mlajši. Všeč mi je, da piše zaljubljena. No, Vidiš rdečico, ki se pojavlja? Rdeča je ratala. Rdeča je ratala kamera. Tam je dober make-up in to prikriva. Ne, to je ta make-up, ki se odzove. Z besedo na dan. Zaljubljena v Jureta Košerja. Dobar. Imela sem pa... Kdo pa ni bil? Idole. A je to isto? Kot kaže, ni noben za mizo, tako da nekaj me kre okor tratalo vse skupaj. Okay. Tode pa Jure tu, mene to zanima. Kaj je prva stvar, ki bi jo... Ne, sprašujem. Ne, ful je dobro, zanima. Kaj je prva stvar, ki bi jo naredil, če bi se rodil kot ženska? Pač, ne, tako, recimo... Če bi se zbudil. Če bi se zdaj, recimo, da se jutri zbudiš, pa si beba. Ja, če bi ga. Jutri se zbudiš. Šel bi tla pomit, ne. Jo. Ok. Stari, ne. Ne, ne po oknem, nekaj. Let's wrap this up. Joj. Dobro, malo ljubo te je bilo to, ne? Kar zgovarjiš. Napaka narave. Vem, ja.